Bon, za 5000 evrov je za varno hišo prav gotovo dobrodošel. Jaz bi se ob tej priliki iskreno zahvalil časopisno založniške hiše Večer, ko nam je dejansko omogočila oziroma podarila, donirala ta znesek. To bo prav gotovo zelo prav prišlo, da bojo uporabniki in širša javnost seznanjeni z delovanjem varne hiše v Mariboru. Take donacije so izredno dobrodošle zaradi tega, ker se strani ministrstva ne dobimo dovolj sredstev, da bi lahko varna hiša delovala tako, kot si sami želimo. Se v varno hišo ženske pogosto zatekajo? Ja, ob nasilju ženske pokličajo našo številko in mi potem pomagamo, da se ali pri nas nastanijo ali pa poiščemo kako drugo možnost, ki jim bolj ustreza. Zelo pogosto, ja. Zakaj ste se odločili denar podeliti prav varni hiši? V časopisni družbi Večer smo mnenje, da je varna hiša pomembna institucija, ki nudi pomoč ženskam, predvsem tistim ženskim otrokom, na katerimi se ponavadi v družini izvaja psihofizično nasilje. Ne? In varna hiša jim nudi zavetje in pa seveda tudi pomoč. No, ob predaji tega čeka oziroma donacije za 5000 evrov smo v hiši Večer nekako združili z 8. marcem, mednarodnim praznikom žena, in verjamemo, da jo bo tudi ta pomoč še naprej tudi koristila pri svojem delu in poslanstvu.